Nekaj razprave glede najpomembnejšega dokumenta občine je na seji le bilo. In mi na naši listi smatramo, da je proračun optimalno naravnan, glede na tisti program, ko smo si ga mi tudi na volitvah zastavili. Tudi Viktor Luzar je predlog podprl. In se mi zdi prav smiselno naravnan za našo občino, kajti strateške so pomembno te rečma glavne stvari, ki ste jih že omenil. Albert Pavlič in Franc Hudoklin sta bila tokrat sklepčna, da bosta predlog do naslednje obravnave dopolnila z amandmaji, saj sta pogrešala usklajevanje glede proračuna. Ker mislim, da vse zadeve se ne bodo speljale tako, kot ste planirali, ker se bodo verjetno določene zadeve zavlekle že ali pri izboru izvajalcev ali, bom rekel, pri kakšnih pritožbah ali vse. Bi pa bilo modro, no, če bi župan, tako kot je poklical koalicijo, poklical tudi predsednike strank, ki niso tako imenovani koaliciji županovi, ne, pa bi jim te stvari tudi razložil. Ne. To bi bilo, pa bom rekel, pietetno ali pa higienično. Ne. Usklajevanje je bilo, znotraj koalicije opravljeno, prvo usklajevanje je pa tukaj, to je predlog, ki je šel v javno obravnavo. Vsi, ki imajo drugačne predloge in jih bodo argumentirali, sem prepričan, da jih bo občinski svet sprejel. Proračun 2021 sicer predvideva prihodke v višini 8,6 milijona in 8,4 milijona odhodkov. Večje naložbe morajo začeti, podarja župan, vzporedno pa izvajati manjše. Most v Mršiči vasi smo se ga konkretno odlotili in ga bomo začeli graditi v tem obdobju. Potem je energetska sanacija javnih objektov, velika naložba in priključen projekt razširitve športne dvorane, ki ga zelo potrebujemo, stara je 40 let in je še v prvotnem stanju, razen lepotnih sprememb. Med pomembnejšimi naložbami v prihodnjem obdobju je Simončič med drugimi izpostavil ureditev industrijsko-servisne cone Sejmišče, s katero bodo še razvijali podjetništvo v občini, razširitev in obnovo državne ceste Dobruškova-Šentjernej ter izgradnjo centra za zaščito in reševanje. Poleg tega bodo, tako zagotavlja, v prihodnjih letih bistveno več vlagali v gasilsko opremo vseh 10 prostovoljnih društev in obnovo gasilskih domov.